Redko kdaj me je strah, zaradi tega, ker verjamem vase in v mojo dobro pripravljenost. Pred samim stantom nimam neke rutine, razen pač to, da si vzamem par trenutkov zase, se odmaknem in grem pač v akcijo, brez da bi imela kakšne posebne priprave. Naredim požirkal dva magnezije, dvakrat skočam v zrak in grem.